štape. Zdravo, sem Matjaž Črešnar, pripadnik specializirane enote vojaške policije. Sem pa tudi član ekipe enotnih, zato vam od danes pokazal, kako pripravljeni smo pripadniki slovenske vojske. Halo, kaj je s tabo? Kaj delaš? Jo, na treningu sem. Kaj nisi ti v penziji? Ja. Pozdravljeni, danes vam bo pokazal, kako izgleda moj trening. Vojaki moramo biti še posebej psihofizično pripravljeni. Danes se bo v mojem treningu proval udeležiti zelo glasni Filip Fliser. No, bomo videli, koliko mi lahko proba. Res je, da sem jaz tudi mogel toliko treninga tega podobnega vključevati v svoj trenažni proces. Dejstvo pa je, da ti, ko si član specializirane note, imate neke svoje specifike, tako da me zanima, kje si ti boljši od mene, kje pa morda jaz. Kdo je boljši, boma videla. Za mene to sploh ni dilema, ampak boma se preizkusila. Moraš vedeti, da fizika ni vse. V vojski ogromno vlogo igra tudi psiha, psihofizična pripravljenost. Ko se spušča s helikopterja po vrvi, skače z letala, je to neka druga zgodba. Rezultat bo pa pokazal svoje. Te pa poglejma. Si pa rajt? Ogrete mišice, ogreto srce. O, dobro. Pa grema kar na tla, pa začnima s kleci. Kaj takoj? Ja. S kleci. Ja. Kaza. Vojski ni čakanje, ja, gremo. Daj. Ajde, dajmo. Ne mi spati. Vidimo, gremo. Šibaj. Dobro, res težko. Vsaka. Moram, ne? Ajde, zdaj se dotakni leva, desna. Vležeš, dvigneš. Dotakneš leva, desna, se vležeš in dvigneš. Dobro, gremo na eni roki. Hop. Kaza ti? Hop. Bravo, vsaka čast. Vsaka čast. In gremo dol, skočiš gor. Hop. Kazi nor. Hop. Kaj delaš to? Ajde, probaj. To rabiš ti za helikoptera, kaj te ja, skačeš ti dol? Helikopter leti, zato ima propelere. Aha, dobro, daj če. Kako moraš to? Dvigni. Bravo, vsaka čast. Sediš. Bravo. Dobar si? Jo. In se dvignem eno roko pa eno nogo. Hop. Gor. Jo. Bravo. Čakaj, prav z drugo. No. Kaj imaš to neke fore? To niso fore. Kje to je vojska. Kje ti to prav prije? Ja, kje si bil? Ko se ti norčuješ, dobro, okej. Okay. Dalje, to je kome začetek, ajde. Ja, ajde. Gremo. Akcija. Kaj imaš zdaj? Okej, okay, segrela smo se, sklece smo naredila za silo. Naslednja stvar, štrik. Za silo. Prije spo gor. O stari, to sem nekaj osnovnošolskega vaja, nisem? Ajde, da vidim, pokaži. Kake noge, kake noge. Poglej, kako to delajo profesionalci. Si prosim, neče prosim. Rekel, hodi za. Malo, pogledaj. Daj. Ajde. Ajde. Tako, kaj bi prej rekel? Ajde. Jo, kake noge? Dol. Gor je važno. Ajde, izvoli. Dobra. Jo, bravo. Ko si nor? Ko si nor? Ja, vredo, dober si. Gremo dalje. Jo, kaj? Gremo dalje. Ok, nadaljujemo štrikom. Če smo že prekončala, nadaljujeme. Greš rahlo v počep, primeš štrik in soročno, izmenično, levo, desno, izmenično, delaš. Kaj to so nekaj ne? Crossfit fore ali kaj to misliš? Ja. Ajde, gremo, delaj. Tak? Tak. Ok, pa gre za izmenično. Soročno. Bravo, pa iz soročnega greš v počep, pa kar delaš. Pa vstaneš, pa vstaneš, pa vstaneš, delaš, pa vstaneš. Aha, ok. Pa greš dol, pa še sklece. Kako je sklece? Torej, drini se. Sklece, tako prej.
S čim? Daj, pazi, da ti pokažem, besi. Kaki sklici? Pusti, daj dol, gledaj. Daj, še. Daj za to tega. Ti pa dobro, kaj si podivjal? Ajde, da vidim. Stari moj. Čaj, in kako točno zdaj naj grem brez, da si prste zlomim? Probaj. Tak, moram držati. Da se si navajen, da ti kaj poči. Okay. Tak, tak. Ok. Ah, shit. Ah, na prste si si skor skoče, čekaj. Ah, ah. Dobro, dobro. Za silo. Stari moj. Hm? Močen si, veš. Dejansko si kar dober, no, ampak še imamo eno vajo gor na fitnessu, da provamo, da vidimo. Ajde, daj. Peli. Kaj si nore, štiriki. Daj. Filip, zato še zadnja vaja. Štangica. Muscle up. Ne vem. Lega, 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 lega. Yeah. No, izvoli. Ha. Ajde, te. Bro. Bravo. Čuš, lepo si me smatra s temi helikopterskimi vajami vašimi. Daj, gremo zdaj dol, da še ti jaz malo pokažem, kaj mi delamo, smučari. Gremo. Ajde. Evo, Matjaž, zdaj pa pri nas tako veš, da šunke so pomemben del, ne, noge, tako da neka osnova počepi, razumeš, pa mogoče, da vidim, kak ti to gre. Daj, prvo, ajde, počep, klasika, nič posebnega, kaj, na eni nogi. Lahko se primeš. Što ti gre, kaj bi imel? Ja, za silo. Čekaj, daj te pa ti enega. 20 taka, recimo, ne, da si malo, da malo dodamo, ne. Da dodamo, ne. To je že skoraj preveč. Zdaj, stegni roke, lepo, ne. Dodol, gor. Suveren. Daj, te pa daj malo. No, evo. Kaj pa imaš to neko balon? Ja, gled, to je boso, mi dosti delamo proprio recepcije, se pravi za stabilizacijo, ne, mi rabimo zelo dobro stabilizacijo, tak da. Tukaj je ena taka, ni slabo, čeka se pa žeton, 20 kilski žetonček. 20 tak. Lepo, roke naprej, čeka malo, da ne bo mene zdaj. Skoraj, skoraj. No, lej, mislim, da si ti kar dober, to so kar težke vaje, tak da. Nič, čekaj, gremo zdaj na eno malo bolj simple vaje, da ni, zdaj, ni vse moč, veš, ne, dosti je. Tako si ti rekel, psihofizična priprava pri nas je pa dosti gibalna sposobnost, ne. Ne rabiš uteži, ne rabiš nič, primi si svojo nogo, pa z drugo skoči preko. Čisto, okay. Tak. Se pravi, primem, pa skoči. Kaj? Ja, prek mora skoči, tak, kaj zdaj? Kaj bi rada se zavozlam? Čaka malo, nazaj skočil še. Fajn zrak, bolj ko bo skočil zrak, več boš imel časa. Ni fizika vse. Ni fizika ni vse. Fizika vse. Športo je dosti tehnika. Evo, zdaj pa še eno, mogoče malo težje za tebe. Ti si prej sma se obešala na štrike. Daj obesi eno zastavo za mene te. Oh, zastavo misliš? Aha, vidim, da to ti gre, ne? Daj, imam ja še eno vajo za tebe, prij. Čuj, to sma zlega, kar jaš. Hvala. Pa ti nemaš prav? Čuj, ne, ker si vredi, grem, glej. Čuj, zdaj pa še eno malo bolj specifično vajo z nečim, kar jaz delam s biciklom. Si že kaj skakal s biciklom ti? Te, s biciklom, kaj to meni treba? Z letala sem skočil, z helikoptera tudi. Eno, če si z letala, boš preko črtice boš skočil ali ne? Ja, pa ne bom. Daj, ajde, lepa daj, da vidim. Aha, to vidim, da ti gre, daj pri, bomo malo nadgradili. Evo, čaj, lej. Štrik. Ti dam tak, pa skoči preko. Če si majster? Ajde, da vidimo. Malo več šusa si, zami zajedaš prek leto. No, šparaj. To.
Ajde, te pa greja še malo na višjo. Pokaži, te pa še, znaš. Še na en nivo višje, pičima. Kaj, kaj praviš? Ja, ne vem, če bi jaz probal, veš, ta trik. Dober si res. Če, se to je specifika, veš. Moram ti reči, da zgornji del ti malo peša, a spodnjem si pa zelo, zelo močen, tak, da bi se k nam specializirani kamot kadarkoli priključal. Jaz mislim, da ja. Čuj, hvala, samo imam, veš, za enkrat še druge plane. Kaj boš pa delal zdaj, ko si v penziji? Joj, pa zdaj imam dosti, veš, plano nekih razne projekte snemat, gor dol delat, take stvari, ko jih rad delam, pa jih dobro delam, tak da. Vrhunski si vsa čas. Hvala. Ve, drage gledalke in gledalci, pa pokomentirajte, kaj bi radi videli na naslednjih videu in spremljajte Notne še naprej. Ajde, nič, grem jaz te, veš. Ej, kam greš, bomo naredila še kaki sklec. Stari, dosti sem jaz med tega. Hvala ti, super je bilo. Sem pa tudi člane ekipe Notnih, zato vam bom danes pokazal kot pripravnik. Si vija, v enem momentu si dojko napel levo, ne. Čas si v podzavestno. Delaj, izmenično to. Ej, pobotnica. To smislo. Čekaj. Je šta je spolško, jaz sem tudi ja, skoraj. Sem pa tudi člane ekipe Notnih, zato vam bom danes pokazal. Pa delam to, ne. Pa moja blagajničarka gleda, pa pravi moja, me začne ruka dnes. Daj naj mi delaj sramote.